Ok, bomo kar začeli. Bomo začeli. Ok, hvala. Dobro, pozdravljeni spet na novem srečanju, na tokrat na petem srečanju seminarja o historičnem materializmu. Zdaj, danes bomo, kot sem napovedal zadnjič, kot sem obljubil zadnjič, se soočali z tistimi kritikami oziroma očitki, predvsem z dvema, ki smo jih sam predstavljali, torej z Webrovsko pa s poststrukturalistično različico očitka ekonomskega redukcionizma k historičnemu materializmu in pa na konc še z bolj splošnim sociološkim, rečemo temu Webrovskim, očitkom funkcionalizma k historičnemu materializmu. In to soočenje bomo delno naredili zaradi tega, da pač vidimo, ali imajo kritiki prav ali ne, ko kritizirajo historični materializem. Še bolj pomembne je pa zato, ker mislim, da na ta način res najlažje predstavimo, kaj sploh je historični materializem, oziroma moral bi reči tisti del historičnega materializma, ki se ukvarja z splošno razvojno dinamiko posameznih družb. Kot sem rekel, če samo spomnim na hiter, že prejšnjič pa na uvodnem srečanju je v moji schemi historični materializem razdeljen nekak na tri sestavne dele ali pa na tri stebre. Danes bomo govorili o prvem, ta je teorija posameznih družbenih oblik, ali pa, če hočete, teorija posameznih produkcijskih načinov, ali pa, kar je spet enako, teorija temeljnega strukturnega principa posameznih družb. Potem naslednji je, in o tem bomo govorili tudi ravno na naslednjem srečanju, naslednji steber je materialistična teorija zgodovine, torej to je bolj splošna teorija tega, kako, kaj je tisto, kar je odgovorno za prehod iz ene družbene oblike v drugo in pa kam je človeška zgodovina usmerjena, če je sploh kam usmerjena, zelo na hitro rečeno, historični materialisti bi rekli, tako tisti bolj vulgarni kot recimo bolj sofisticirani, bi rekli, da je na takšen ali pa drugačen način tako bolj ali pa manj intenzivno človeška zgodovina usmerjena k družbam, ki so bolj tehnološko razvite kot družbe, ki so prešle pred njimi, ampak to je nekaj zelo polemičnega, tako da o tem bomo bolj podrobne razpravljali naslednjič. Medtem ko Webrovci bi v svoji teoriji zgodovine rekli, da so človeške družbe ali pa da je človeška zgodovina usmerjena k družbam, v katerih je vse več, v katerih je vse bolj razširjena družbena oblast. Družbeno oblast oni razumejo kot razdeljeno na tri vrste, na ideološko, politično in ekonomsko in njihova teorija zgodovine, lahko greste brati Waltera Runcimana, Michaela Manna, Anthonyja Giddensa, vsi se praktično strinjajo s tem, z svojimi različnimi izrazi. Človeška zgodovina je napredovanje iz družb, kjer družbena oblast ni bila razširjena onkraj prostora in časa, ali vsaj ni bila močno razširjena, je bila zelo skoncentrirana do družb, današnjih družb, na primer, kjer je zelo skoncentrirana in obenem zelo razširjena onkraj čas in prostor. To se dosti abstraktno sliši, o tem bomo več naslednjič, sam za voljo primerjave. Torej, marksisti niso ali pa historični materialisti niso edini, ki imajo teorijo zgodovine. No in tretji steber, o katerem bomo pa govorili, mislim, da šele januarja, ker potem zadnja dva torka v decembru se ne bomo videli zaradi praznikov in počitnic. Tretji steber je pa razredna teorija, ki jo imajo marksisti oziroma historični materialisti. Spet, Webrovci, Webrovski sociologi imajo svojo, poststrukturalisti imajo svojo oziroma njihova teorija razreda je ta, da razred ne obstaja ali pa da je diskurzivni produkt. O tem smo nekaj že govorili, pa veliko več še bomo januarja. No, kakorkoli že, danes govorimo o prvem stebru, o prvem sestavnem delu historičnega materializma, to je ta teorija posameznih družbenih oblik, ali ti ser bi temu rekel, družbenih formacij. Zdaj, mogoče bi na začetku jaz najprej par besed, to sem že prejšnjič naredil, ampak vseeno za tiste, ki ste na novo prišli, pa tiste, ki ste že pozabili od zadnjič, na hiter povedal, kaj je ta, na zgoščen način povedal, kaj je ta teorija, kaj so glavne poteze te teorije posameznih družbenih oblik v historičnem materializmu, pa bomo potem na bolj konkretni ravni splošnosti videli, kaj pomenijo, ko se bomo soočali z Webrovsko pa z poststrukturalistično kritiko ekonomskega redukcionizma te teorije posameznih družbenih oblik. Zelo enostavno rečeno, marksisti, historični materialisti, tako kot vsi ostali sociologi, ki se ne odrekajo nekakšni strukturiranosti različnih družb, bi rekel, da
so posamezne družbe v historično-materialistični tipologiji, denimo feudalne družbe, kapitalistične družbe, tributarne družbe, suženske družbe in podobno. V teh družbah bi historični materialisti rekli, da zaradi drugačne razporeditve lastninskih odnosov v vseh teh družbah, v lastninski odnosi so v feudalizmu drugače razporejeni, kot so v kapitalizmu. V feudalizmu vemo, da je imela manjšina izkoriščevalcev, feudnih oziroma feudalnih gospodov v svojih rokah dobršno mero nadzora nad produkcijskimi pogoji, dobršno mero lastnine produkcijskih sredstev, hkrati pa večina izkoriščenih neposrednih producentov je tudi imela v rokah določeno stopno lastnine produkcijskih pogojev. Kmetje, namreč izkoriščeni kmetje, so se lahko reproducirali na lastno pest. V kapitalizmu seveda so lastninski odnosi zelo drugačni. To so osnove marksizma. V kapitalizmu so lastninski odnosi, za razliko od feudalističnih lastninskih odnosov, takšni, da ima manjšina izkoriščevalcev v rokah absolutno lastnino produkcijskih sredstev, to so kapitalisti, medtem ko ima večina populacije, delavci, izkoriščeni, v svojih rokah samo eno vrsto lastnine, to je samo svojo delovno silo in so torej absolutno razlaščeni. Torej, delavci so na nek način v slabšem položaju kot kmetje, če primerjamo oba niza lastninskih odnosov, torej kapitalističnega z feudalnim. No, kakorkoli že, marksisti, historični materialisti, za razliko od vseh ostalih sociologov in zgodovinarjev, trdijo, da splošno dinamiko, splošno strukturo, temeljni princip družbe določajo ravno lastninski odnosi. Dejstvo, z drugimi besedami, da v feudalizmu vladata politična in vojaška oblast, da torej splošno dinamiko družb določajo politično-vojaške institucije, ali pa še nekoliko drugače rečeno, da v feudalnih družbah se življenje bolj ali manj vrti okoli izkoriščanja, kot je to definirano z politično-vojaškimi aparati in institucijami, torej, da imamo feudalne gospode, ki se med seboj voskujejo, da imamo na eni strani feudalne gospode in na drugi strani kmete, ki jih feudalne gospodi izkoriščajo in se kmeti potem jim upirajo in potem še na neki tretji ravni, da imamo monarhije, ki med seboj tekmujejo na geopolitičen način, prevzemajo drug drugmu ozemlja, furajo razne imperije in podobno. Skratka, to dejstvo, bi marksisti rekli, je takšno, kot je, ta temeljni strukturni princip, politično-vojaške institucije kot temeljni strukturni princip feudalnih družb, to izhaja iz dejstva, da so lastninski odnosi v feudalizmu točno takšni, kot so, torej, da so feudalni lastninski odnosi. In na drugi strani, dejstvo, da v kapitalizmu vlogo temeljnega strukturnega principa igrajo čist druge institucije, to je ekonomske institucije, tržne institucije, dejstvo, da se življenje, splošno rečeno, v kapitalizmu vrti okoli tržne konkurence, okoli trgov, ekonomije, kapitalističnih kriz in podobno, bi marksisti rekli, to dejstvo izvira iz dejstva, da v kapitalizmu obstajajo čist drugačni lastninski odnosi. Sem povedal prej, kakšni so lastninski odnosi v kapitalizmu, kot v primerjavi z feudalizmom. No, torej, iz tega sledi, da marksisti oziroma historični materialisti pripisujejo določen vzročnostni in razlagalni primat ekonomiji ali pa lastninskim odnosom, rečeno bolj natančno. Pravijo, da dejstvo, da imamo v feudalizmu nek temeljni strukturni princip, torej politično-vojaške institucije kot temeljni strukturni princip in dejstvo, da imamo v kapitalizmu ekonomske institucije kot temeljni strukturni princip, to dejstvo lahko razložimo, tako da se sklicujemo na ekonomijo v obeh teh produkcijskih načinih, družbenih oblikah oziroma ekonomijo, lahko bi rekli tudi lastninskih, sklicovanjem na lastninske odnose, kot je meni bolj ljub izraz. No, kakorkoli že, Weberovci to, in o tem smo nadolgo govorili in ne bomo spet tega ponavljali na zelo nadolgo, že prejšnjič, Weberovci zanikajo to. Torej, da imamo na koncu lastninske odnose kot tiste, kar določa splošno dinamiko družbe oziroma kar določa temeljni strukturni princip, ki bo potem določal splošno dinamiko, razvojno dinamiko družbe. No in jaz mislim, da bi lahko na bolj luciden način
si predstavljali to, kar sem zdaj jaz na dost visoki ravni splošnosti povedal, če bi šli se soočati kar z, tako z Webrovsko kot z poststrukturalistično kritiko tega, kar sem ravno kar povedal. Ta kritika je seveda očitek ekonomskega redukcionizma. Najprej bi si jaz pogledal zdaj Webrovski očitek in bom nan odgovoril kot marksist in pri tem se opravičujem tistim nekaj, ki ste bili en mesec nazaj v Trubarjevi hiši literature, kjer sem nekaj zelo podobno govoril, ko sem se odzval na te oziroma predstavu in potem odzval na Webrovski očitek ekonomskega redukcionizma, ampak tudi tistim verjetno ne bo dolgčas zaradi tega, ker o tem bom največ 10 minut govoril, pa gremo potem naprej na stvari, o katerih nisem govoril takrat. Zdaj, jaz mislim, da je najbolj, če vzamemo kar, imamo veliko paleto Webrovskih historičnih sociologov, ki bi jih lahko izbrali za soočenje, ampak jaz mislim, da je najbolj pametno, če vzamemo kar Anthonyja Giddensa, na eni strani zaradi tega, ker je njegova kritika historičnega materializma, kot jo predstavi v tej svoji knjigi, ki smo jo že večkrat omenili, A Contemporary Critique of Historical Materialism iz leta 1981, ta kritika je na eni strani zelo konstruktivna, ni dismisivna, kot je večina poststrukturalističnih kritik historičnega materializma in ko to rečem, s tem preprosto mislim, da Giddens ni antimarksist, on noče se posmehovati marksizmu, ampak vidi določene probleme z marksizmom oziroma historičnim materializmom in misli, da jih lahko sam popravi ali pa da more opozoriti na nje, hkrati pa priznava, da ima historični materializem marsikaj dobrega analitično gledano ponuditi. Na drugi strani pa bi jaz Giddensa vzel za figuro, s katero se soočati, preprosto zato, ker on je edini izmed neovebrovskih historičnih sociologov, ki se mi zdi, da na dost jedrnat in kratek način predstavi to svojo kritiko, ker pač, ne vem, če ste brali Runcimana ali pa Mana, ti ljudje pišejo tisočstranske knjige in še to potem, ki izhajajo v, ne vem, treh ali pa štirih zvezkih in to je kar neprijetno brati in še bolj pa je neprijetno zgostiti in zgoščeno predstaviti in se potem s tem soočati, ker je preprosto tok materiala tako empirično historiografskega kot teoretskega, da se je res težko s tem soočiti. Giddens je neprimerno bolj jedrnat. Njegove knjige so, njegove kritike historičnega materializma, sploh ta, o kateri zdaj govorim, so veliko krajše in veliko bolj teoretsko zgoščene, tako da z njo se je najlažji soočiti. Zdaj, Giddensov argument, in zelo na hitro bom povzel to, kar smo že zanič govorili, Giddensov glavni argument proti historičnemu materializmu gre nekako takole. Giddens pač pravi, da so kapitalistične družbe pravi produkcijski načini, pravi marksovski produkcijski načini. V kapitalističnih družbah in samo v kapitalističnih družbah ima res ekonomija ta vzročni in razlagalni primat, o katerem govorijo historični materialisti ali pa o katerem govori Marx, hkrati je pa razredni boj, boj med delavci in kapitalisti, res endemičen, je vse prisoten. Vsak dan na točki produkcije se odvija vsaj minimalen razredni boj, vsaj minimalni akti upiranja glede višine plač, glede delovnih pogojev in podobno. In jasno, Giddens takoj dodaja, kljub temu, da se strinja v tej točki z marksisti, da seveda nikakor ne moramo zreducirati celotne družbene dinamike zgolj na ekonomijo in razredni boj, marsikaj drugega v družbi obstaja kot ekonomija in razredni boj, ampak Giddens bi si upal trditi skupaj z marksisti, da ekonomija v kapitalizmu zares igra vlogo tega, čemur Giddens pravi temeljni strukturni princip, torej vlogo tistega družbenega aspekta, tiste družbene sfere, ki daje vsaj tako reče eno zelo nasplošno in nekoliko medlo neko dinamiko, nek splošni karakter, splošno zgradbo družbeni, posameznim družbam, kapitalističnim družbam. V kapitalizmu skratka je ekonomija, tržna konkurenca, trgi in podobni mehanizmi, ekonomske institucije, to so zares osrednji in najpomembnejši viri oblasti, družbene oblasti, razredni boj pa, kot sem že omenil, je bolj ali manj vse prisoten. No, ampak Giddens takoj dodaja, da kljub temu, da glede tega se historični materializem in Marx ne mota, se pa zelo hudo mota glede predkapitalističnih družb. Namreč Giddens pravi, da nič od tega, kar sem zdaj povedal, da po njegovem mnenju velja za kapitalizem, nič od tega ne velja za predkapitalistične družbe. Giddens je zelo jasen, večkrat ponovito, da v predkapitalističnih družbah, recimo v srednjeveških feudalnih družbah, v antičnih sužnjelastniških družbah in v tributarnih družbah, ki so prišle pred antičnim Rimom in Grčijo,
razrednega boja praktično ni bilo. To večkrat ponovi, zelo, zelo jasno. Hkrati pa ekonomija nikakor ni bila temeljni strukturni princip. Ekonomija gotovo, tako v feudalizmu kot v sužnji lastniški Grčiji ali pa Rimu, ni igrala vlogo temeljnega strukturnega principa. Ni bila tisto, kar je dajalo splošni značaj družbi v tistem obdobju. No, takrat Giddens pravi, da je zelo samoumevno vsakomur, ki pozna vsaj delček zgodovine iz tistega časa, oziroma zgodovino pisa iz tistega časa, mora biti jasno, da so bili, oziroma so bile osrednji vir družbene oblasti v teh časih politično-vojaške institucije, kot sem omenil že jaz konc koncev na začetku. Samo da, za razliko od mene, Giddens pravi, da ravno to historični materializem zapostavlja, zato ker je tako monističen, ker je tako enovzročen, ker skozi poudarja primat ekonomije. No in kaj jasno iz tega sledi? Sledi, da čeprav se Marx in historični materializem po Giddensu zelo hudo motita, ko v primeru vseh družb, torej tudi v primeru predkapitalističnih družb, pripisujeta razlagalni primat ekonomiji, vzročni primat ekonomiji, se pa vsaj v primeru kapitalizma ne motita. Torej, pojem produkcijskega načina, ta pojem, ki je ključen za marksiste oziroma za historično materialistično analizo, ni po Giddensovem mnenju glih uporaben za preučevanje človeške zgodovine nasploh ali pa različnih družbenih oblik v človeški zgodovini, ampak je pa uporaben vsaj za sodobne družbe, je uporaben za preučevanje kapitalizma. Kot pravi Giddens v literaturi, ki se jo v bistvu moral prebrati, če citiram, nekapitalistične družbe niso produkcijski načini, čeprav se nanašajo tudi na produkcijske načine, tako kot vse družbe. Torej, če še enkrat povzamem, po Giddensu je kapitalizem pravi produkcijski način, zato ga lahko s tem pojmom produkcijskega načina tudi preučujemo, predkapitalistične družbe so pa samo minorno, samo tangentno povezane z produkcijskimi načini, zato jih ne moremo preučevati s tem marksističnim pojmom. Ok, no ampak jaz mislim, da tle se moramo vprašati, kaj je tisti argument, ki Giddensu dovoli, ki Giddensu omogoča, da Giddens trdi, da je v kapitalizmu ekonomija osrednji vir družbene oblasti, torej da je temeljni strukturni princip, medtem ko pa v predkapitalističnih družbah ekonomija ni temeljni strukturni princip, ampak so politično-vojaške institucije, oziroma kot on temu pravi nadzor nad avtoritativnimi sredstvi, da je to temeljni strukturni princip v teh družbah. Zdaj, argument, ki mu omogoča narediti to razlikovanje, reči, da ekonomija vlada v kapitalizmu, politika in vojska pa vlada v predkapitalističnih družbah, argument, ki mu to omogoča, je preprosto, da, in glede tega je zelo izrecen, če ste brali predpisano literaturo, je, da v kapitalizmu obstaja absolutna lastnina, absolutna privatna lastnina produkcijskih sredstev. Torej, z drugimi besedami, v kapitalizmu in samo v kapitalizmu je večina neposrednih producentov, večina prebivalstva, delavcev, absolutno razlaščena. Nima nič drugega kot lastne delovne sile. Vsi, bolj ali manj, ki hočemo preživeti v kapitalizmu in ki nismo ravno sinovi ali pa hčere zelo bogatih družin, staršev, bolj ali manj moramo iti slejko prej na trg delovne sile, če hočemo preživeti. Moramo prodajati svojo delovno silo. In zdaj, Giddens pravi, da če to ne bi bilo tako, če ne bi bilo te na eni strani absolutne lastnine privatnih produkcijskih sredstev in na drugi strani absolutne razlaščenosti večine prebivalstva, bi se moral vladajoči razred, v tem primeru kapitalisti, za črpanje presežnega produkta, s katerim se preživlja, za črpanje profitov, rent in podobno, bi se moral nujno zateči k zunajekonomski politični oziroma vojaški oblasti. In točno to se je ravno po Giddensu dogajalo v predkapitalističnih družbah. Tudi glede tega je zelo izrecen. Giddens pravi, da ravno zato, ker v predkapitalističnih družbah, kot je denimo feudalizem, niso bili kmetje popolnoma razloščeni, ampak so imeli vsaj delno v svoji lasti tiste zemljiške posesti, ki so jih obdelovali. Zaradi tega so se morali feudalni gospodi, torej vladajoči razred, se je moral, če je hotel obdržati svoj zadržati svoj privilegiran položaj, zatekati k politični in vojaški oblasti, da je izsilil iz teh kmetov, ki so se lahko sami na lastno pest preživljali, da je lahko izsilil iz njih presežni produkt. Z drugimi besedami, Giddens torej trdi, da je v kapitalizmu zaradi absolutne privatne lastnine produkcijskih sredstev
ekonomija temeljni strukturni princip, hkrati pa obratno velja za feudalizem. No, ampak problem s tem je, da Giddens pri tem svojem argumentu trdi ravno to, kar trdi Marx, oziroma kar trdijo historični materialisti. Če ste me pozorno poslušali na začetku predavanja, potem vam je to verjetno bilo že jasno med tem, ko sem govoril to, kar sem ravno kar govoril. Namreč, Giddens se sklicuje na razporeditev lastninskih odnosov v kapitalizmu, dejstvo, da imajo nekateri absolutno pravico oziroma absolutno lastnino produkcijskih sredstev in nekateri ničesar nobenih produkcijskih sredstev, to dejstvo, to sklicovanje na torej lastninske odnose, kapitalistične lastninske odnose Giddensu omogoč trditi, da je ekonomija temeljni strukturni princip v kapitalizmu, hkrati pa in implicitno, tega sicer ne reče izrecno, ampak implicitno to pomeni, da v feudalizmu je bilo pa drugač, po Giddensovem so vladale politično vojaške institucije, ravno zato, ker ni bilo kapitalističnih lastninskih odnosov, ampak ker so bili feudalni lastninski odnosi. Torej, s tem Giddens skratka, s tem svojim argumentom, ki ga predstavlja kot absolutno kritiko historičnega materializma, ravno potrjuje ta argument, ki ga predstavljajo historični materializem ali pa recimo Marx konkretno. Še en citat preberem od Giddensa, kjer Giddens skuša pokazati, kako njegova tipologija družb predstavlja alternativo historično-materialistični tipologiji družb, pravi Giddens takole. Z izrazom razredno razdeljena družba, s tem izrazom class divided society, ima Giddens v mislih preprosto vse predkapitalistične družbe. On razlikuje med class divided societies pa class societies. Class societies so za njega produkcijski načini, torej kapitalizem, class divided societies so pa za njega predkapitalistične družbe, ki niso produkcijski način. Skratka, takole piše, z izrazom razredno razdeljena družba, mislim družbo, kjer razredi sicer obstajajo, a kjer z razredno analizo, tle ima v mislih historični materializem, ne moremo ugotoviti osnovnega strukturnega principa organizacije te družbe. Torej, Giddens je zelo jasen. Giddens pravi, da historični materializem ne more razložiti osnovnega strukturnega principa predkapitalističnih družb, dejstva, da so tam vladale politično-vojaške institucije. Ampak, kot sem zdaj že večkrat ponovil, ravno to pravi Marx, ravno to pravi historični materializem, oziroma to je Marx 120 let pred Giddensom zapisal, torej, da zaradi drugačnih lastninskih odnosov v feudalizmu, bo v feudalizmu temeljni strukturni princip popolnoma drugačen kot v kapitalizmu, torej, da bo temeljni strukturni princip vojska oziroma politika, ne ekonomija. Ampak ekonomija, lastninski odnosi, je tista, ki je določila, da bojo zunaj ekonomske institucije, zunaj ekonomske oblastni odnosi vladali v teh družbah. No in zdaj, jaz mislim, da problem, ki stoji za večino teh tudi bolj sofisticiranih kritik historičnega materializma kot ekonomsko-redukcionistične teorije in Giddens je gotovo eden bolj sofisticiranih kritikov, problem, ki za vsem tem stoji, je preprosto definicija razlagalnega primata. Kritiki običajno napadejo historični materializem kot redukcionističen, ker miseljo, tako kot misel to Giddens, da razlagalni primat, vzročni primat ekonomije, na katerega se sklicujejo marksisti ali pa historični materialisti, pomeni ali pa implicira redukcijo politično-vojaške oblasti na ekonomsko oblast. Torej miseljo, da historični materialisti trdijo, da v bistvu nič drugega ne obstaja kot ekonomska oblast, kar pač potem pomeni, da ne moramo pojasniti, kaj se je dogajalo v feudalnih družbah ali pa tudi v sužnjelastniških družbah, kjer je, kot smo že večkrat zdaj slišali, očitno, da ekonomska oblast ni bila temeljni strukturni princip. Ampak to preprosto ni to, kar historični materialisti Marx sam mislijo, ko govorijo o razlagalnem primatu ekonomije. Ekonomija oziroma lastninski odnosi, če še enkrat ponovim, uživajo razlagalni in vzročni primat zgolj v tem smislu, da določajo, ali bo črpanje presežnega produkta privzelo vojaško, politično obliko, ali bo privzelo bolj tiho, ekonomsko obliko, kot jo v kapitalizmu. Ekonomija oziroma lastninski odnosi so torej v tem historično-materialističnem teoretskem okviru določujoči v nekakšnem delegacijskem smislu. Torej ne mehanično, neposredno, ne gre za to, da ekonomija določa vse ostalo, ampak za to, da ekonomija določa tisto, kar bo določalo vse ostalo. Pri čemer moramo biti jasno pazljivi tudi, ko govorimo o določenju
določanju vsega ostalega, namreč jaz mislim, da v feudalizmu, kjer je ekonomija določila, da bo politika in vojska določala vse ostalo, da je politika in vojska določala vse ostalo v smislu, da preprosto glede feudalnih družb ne moramo nič drugega reči, kot da imamo politično-vojaške spopade. To določanje ni tako mišljeno. Govorimo samo o zelo splošnem pogojevanju, o navdajanju družbe z splošnim razvojnim principom, splošno razvojno dinamiko. Ok, zdaj, Marx sam v tretjem zvezku kapitala, in to mislim, da sem tudi dal kot zanimivost za branje, oziroma v branje, Marx sam v tretjem zvezku kapitala, v 47. poglavju, kjer govori o genezi kapitalistične rente, čist na koncu, pravzaprav rokopisa, piše neki res zelo podobnega, kot je to. Na vsaj petih straneh piše ravno o tem, torej, da v feudalizmu absolutno vlada vojaško-politična oblast, vojaško-politične institucije, ampak da je za to prevlado vojaško-političnih institucij odgovorna ekonomija, da so odgovorni lastninski odnosi. No, ampak jaz mislim, da Marx v tretjem zvezku kapitala še nekaj drugega piše. Namreč on tam, ravno na teh istih straneh, kjer piše o tem, kar sem ravno kar povedal, zelo zgoščeno, zelo jedrnato predstavlja tudi, kaj je historični materializem kot teorija posameznih družbenih oblik. Torej, kaj je tisti prvi steber historičnega materializma, o katerem tudi mi danes govorimo. In takole piše na eni od teh strani. Citiram. V neposrednem odnosu lastnikov produkcijskih pogojev do neposrednih producentov, torej v razporeditvi lastninskih odnosov, najdemo vsakokrat najglobjo skrivnost, skriti temelj celotne družbene zgradbe. Ta citat se potem še kar dolgo nadaljuje, ampak ravno v tem odlomku Marx, če koga to bolj natančno zanima, Marx piše, kaj na zelo jedrnat način pomeni ta prvi steber historičnega materializma. Konec koncev o tem piše tudi v prvem zvezku kapitala, kjer piše tole, citiram, samo oblika, v kateri se presežno delo izžema iz neposrednega producenta, razlikuje družbene formacije, na primer sužensko družbo, od družbe meznega dela. Skratka, Marx ravno to trdi. Oblika, v kateri se presežno delo izžema iz neposrednega producenta, je ključna za historično-materialistično analizo. Ta oblika je lahko ali politična, ali vojaška, ali ekonomska. Ni nujno, da je samo ekonomska. Ampak dejstvo pa je, da je ta oblika, politična, vojaška, ekonomska, oblika ekonomskega pojava, črpanja presežnega produkta, lastninskih odnosov oziroma črpanja presežnega produkta, ki sledi iz določene razporeditve lastninskih odnosov. In zato še enkrat, če ponovim, tista ključna nejasnost, ki stoji za skoraj vsemi kritikami domnevnega privilegiranja ekonomije strani historičnega materializma, strani marksistov, je torej nejasnost glede pomena razlagalnega primata. Ko smo si pa na jasnem, kaj pomeni, kaj mislimo, kaj točno imamo v mislih, ko govorimo, da historični materializem privilegira ekonomijo, torej, da jo privilegira v preopisanem delegacijskem smislu, pa mislim, da bi morale bolj ali manj naravno te obtožbe ekonomskega redukcionizma izpohteti. In to konc koncev je najbolj indikativno, najbolj nazorno, se mi zdi, da se to vidi v ravno Giddensovi kritiki marksizma, kjer se Giddens sam stalno implicitno strinja z historično-materialistično analizo, ampak nominalno, deklarativno pa trdi oziroma predstavlja te svoje ugotovitve kot absolutni argument proti historično-materialističnim analizam. No in preden gremo zdaj še naprej do poststrukturalističnega očitka ekonomskega redukcionizma, bi sam še nekaj kot zanimivost omenil, ali pa kot tako ironijo, vsaj nekoliko indikativno in gotovo zelo ironično je, da tako Max Weber, iz katerega neovebrovski historični sociologi izhajajo, kot tudi Giddens, Runciman, Mann in ti ostali webrovski historični sociologi, ki jih stalno omenjam, nekoliko ironično je, da oni vsi pojmujejo samo ekonomijo na redukcionističen način. Namreč oni ekonomije ne razumejo, tako kot jo marksisti ali pa tako kot jo historični materialisti, torej kot skupka družbenih lastninskih odnosov ali pa oblik črpanja presežnega produkta, ampak jo razumejo ali kot naraven skupek tehnologije, produkcijskih sredstev ali pa kot predvsem menjavo, kot trgovanje.
In zdaj, mogoče, Runciman celo izredno piše, da je po njegovem mnenju temeljna ekonomska praksa menjava dobrin in storitev. Marksisti bi seveda trdili, da gotovo menjava ni nepomembna, ampak da tisto, kar je pa zares zanimivo, je pa produkcija. Način, kako je produkcija organizirana. Kako je produkcija organizirana v feudalizmu vizavi tega, kako je produkcija organizirana v kapitalizmu. Ravno ta različna organizacija družbene produkcije, različna organizacija črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov je tisto, na podlagi česar lahko ločujemo družbe, je tisto, kar družbam daje njihove različne dinamike, splošne razvojne vzorce. No, ampak jaz mislim, da je tako lahko vsaj delno zato, ker je Weber sam in Weber je tisti teoretik, iz katerega vsi ti neovebrovski historični sociologi izhajajo. Weber sam je pri svojem razumevanju ekonomije sledil marginalističnim ekonomistom. Naprimer Eugeneu Bembaverku, eno zelo znanem marginalističnem, mogoče celo bi lahko rekel avstrijskem ekonomistu, po katerem je kapital preprosto termin, s katerim označujemo vsoto produktov, ki nam služijo kot sredstvo za prilaščanje blaga in pa po katerem je ravno menjava blaga, po katerem je trgovanje, ne produkcija, tisto, kar je ključno za ekonomsko sfero. Skratka, jaz mislim, da Weberovci očitajo marksistom, da so marksisti ekonomski redukcionisti, kar mislim, da je zgrešeno, kot smo videli zdaj, ampak hkrati in neodvisno od tega, pa mislim, da velja, da so pa Weberovci sami redukcionisti ekonomije. Namreč Weberovci sami, tako Weber kot neovebrovski historični sociologi, zelo prisilno razdelijo ali pa razdvojijo ekonomijo stran od politike in družbenosti in rečejo, da je ekonomija nekaj zelo tehničnega, da ekonomija ni nič drugega kot, pač, kot sem že rekel, skupek produkcijskih tehnik, produktivnih sil in podobno, ali pa preprosto trgovanje, menjava in se ne ukvarjajo s tem, kako je pa družbena produkcija organizirana. In temeljni princip, temeljna premisa historičnega materializma nista niti razredni boj, niti ekonomija, ampak predvsem organizacija družbene produkcije. In ko marksisti govorijo o ekonomiji, imajo običajno v mislih organizacijo družbene produkcije, ne samo neke zelo tehnične sfere, kot so trgovanje ali pa skupek produktivnih sil in tehnologije. Ok, toliko glede Weberovskega očitka ekonomskega redukcionizma. Zdaj pa, če gremo naprej k poststrukturalističnem. Prejšnji smo že predstavljali na dolgo, kaj vse poststrukturalisti očitajo marksizmu in historičnemu materializmu in smo rekli tudi, da so bolj neizprosni, kot so Weberovci. Namreč, če se Weberovci strinjajo vsaj delno z marksisti, rečejo, ja, vse to velja za kapitalizem, nič od tega pa ne velja za predkapitalistične družbe, poststrukturalisti rečejo, nič od tega ne velja za nobeno družbo, niti za kapitalizem, niti za predkapitalistične družbe. Namreč, poststrukturalisti pravijo, oziroma, mogoče bi bilo bolj začeti takole. Če smo rekli, da marksisti ali pa historično-materialistična analiza ne reducira vsega na ekonomijo, namreč ekonomija je določujoča samo v delegacijskem smislu, ekonomija, lastninski odnosi, organizacija družbene produkcije, določa tisto, kar bo igralo vlogo temeljnega strukturnega principa. Če smo to povedali, pa še nismo povedali, kaj točno mislimo. Ko rečemo, da je v feudalizmu politična oblast oziroma, da so v feudalizmu politično-vojaške institucije igrale vlogo temeljnega principa, strukturnega principa, medtem ko v kapitalizmu pa to vlogo temeljnega strukturnega principa igra tržna konkurenca ali pa trg, ekonomija. Zdaj, kaj točno s tem mislimo? A se to sklicevanje na temeljni strukturni princip, pa nej si bo ta temeljni strukturni princip ali politični ali ekonomski, a to sklicevanje implicira kakšen redukcionizem, mogoče celo ekonomski redukcionizem? Z drugimi besedami, a historični materializem zahteva, da trdimo, da produkcijski način, razumljen v tem širšem smislu, torej kot lastninski odnosi oziroma oblike črpanja presežnega produkta, a to mogoče absolutno določa vse ostale družbene plati, vse ostale družbene odnose, vse ostale prakse in institucije v družbi. Tako da so potem te institucije, prakse in odnosi samo pasivni odsev logike produkcijskega načina. Marksisti, historični materialisti se velikokrat sklicujejo na neko mistično logiko kapitalizma ali pa na logiko feudalizma. A smo tukaj redukcionisti, če že nismo bili prej? Poststrukturalistka Jean Cohen,
to, ki sem vam jo dal, njeno knjigo, sem vam dal brat prejšnjič, ona gotovo misli, da je odgovor na to vprašanje pritrdilen. Takole piše v tisti knjigi, ki ste jo morali brati. Citiram. Model baze in nadstavbe, sodeč po katerem so država, zakon in ideologija v zadnji instanci, določeni s produkcijskim načinom, implicira, da politična oblast in nadvlada predstavljata nekaj drugega, da predstavljata družbene odnose nadvlade iz edine sfere, ki ima v historično-materialističnem okviru dejansko težo, to je sfera ekonomije. Konc citata. Nekaj podobnega pravta tudi Ernesto Laclau pa Chantal Mouffe, dva bivša altiserjevca in zdaj, ali pa vsaj v 80-ih in 90-ih, tako imenovana post-marksista, ki ste jo brali, mislim pa, da en teden nazaj, oziroma dva tedna nazaj, njuno delo Hegemonija in socialistična strategija, ona dva v tem delu bolj ali manj enako pravita, torej, da je ta model baza nadstavba, določanje družbene dinamike strani lastninskih odnosov samo redukcionistično in nekaj podobnega pravi tudi Gerard Stedman Jones, še en bivši altiserjevc in tudi to, če mora bi lahko rekel post-marksist, katerega knjigo ste, pa mislim, da morali brati za današnje srečanje. No, oni vsi skratka bi se strinjali s tem, kar je Jean Cohen zelo zgoščeno zapisala v tem citatu, ki sem ga prebral. In zdaj jaz priznam, da to, kar pravijo oni, sicer drži za marsikatero različico marksizma ali pa historičnega materializma, ampak mislim pa, da ne drži ali pa ne drži nujno za to različico historičnega materializma, ki recimo, da jo skušamo mi graditi ali pa vsaj zagovarjati na tem seminarju. Bolj natančno, jaz mislim, da ne drži, da nastop novega produkcijskega načina, vzemimo za primer kapitalizem, da nastop novega produkcijskega načina nujno zahteva podreditev vseh družbenih praks, vseh družbenih institucij, vseh družbenih ideologij, ritualov in podobno, logiki delovanja oziroma logiki razvoja tega novega produkcijskega načina. Zdaj, zanimivo je, da tudi tako previdni historični materialisti, tako previdni marksistični zgodovinari, kot je E.P. Thompson, bi trdil nekaj podobnega. Torej, mislim, da bi oni tudi podlegali ravno temu. E.P. Thompson piše, da, in on je bil znan, njega so nekateri marksisti kritizirali, da je voluntarist, da ravno zaradi tega, ker se tako upera kakršnemkoli enostavnemu ekonomskemu določanju, da je se odrekel marksističnemu projektu in običajno so Thompsona kritizirali ne kot marksisti, torej, ne kot determinista, ampak kot nekaj obratnega, kot voluntarista. Ampak tudi E.P. Thompson nekje zapiše, da lahko o kapitalistični družbi govorimo takrat, ko v neki družbi, ki pravimo kapitalistična, vse družbene prakse, vse družbene ideologije, v vseh se kaže vsaj delček logike tega produkcijskega načina, torej kapitalizma. Torej, po Thompsonu, vsaj v tem odlomku, so kapitalistične družbe kapitalistične zato, ker se v vsem, kar jih sestavlja, na tak ali pa drugačen način, na bolj intenziven ali pa manj intenziven, kaže kapitalizem. Zdaj, kako točno, kaj točno s tem misli, jasno ne vemo, ampak lahko bi rekel, da se v vseh družbenih praksah kaže princip tržne konkurence. To je jasno, upam, da se strinjamo zelo naivno. Marsikatera praksa, marsikatera institucija v kapitalizmu, naprimer danes v Sloveniji ali pa v Ameriki, nikakor ne odraža logike tržne konkurence, torej produkcijskega načina kapitalizma. Gotovo jih marsikatera, torej marsikatera institucija, marsikatera družba, praksa in ideologija izraža to logiko tržne konkurence, ampak obstaja pa tudi nemalo katera, ki je ne. No, ampak kakorkoli že, jaz mislim, da če se strinjamo, da je produkcijski način, da so lastninski odnosi, organizacija, družbene produkcije, oblika črpanja presežnega produkta, da je vse to, da so to temelji posamezne družbe ali pa da sestavljajo temelj posamezne družbe, potem mislim, da je dost logično trditi nekaj tazgale. To je, da bojo družbene prakse, da bojo družbeni odnosi, da bojo družbene institucije, družbene ideologije in norme, k neposredno ali pa posredno spodjedajo ta temelj, torej, ki spodjedajo produkcijski način, ki spodjedajo trenutno razporeditev lastninskih odnosov, torej, prakse, ideologije, institucije, ki delujejo na produkcijski način destabilizacijsko, mislim, da je za njih verjetno troje. To je, da bojo s časom ali
odpravljene, ali da bojo drugič se spremenile na tak način, da ne bojo, da bojo sicer mogoče ohranile delček svoje identitete, svoje preteklosti, ampak da se bojo tako spremenile, da bojo v skladju z logiko produkcijskega načina, torej z njegovim temeljnim strukturnim principom, ali pa tretjič, da bojo tako močne, da bojo povzročile krizo v procesu črpanja bogastva iz rok neposrednih producentov in da bojo s tem odprle vrata za potencialno tranzicijo iz tega obstoječega produkcijskega načina v naslednjega. Skratka, tri scenariji obstajajo za ozirom na tiste družbene prakse, družbene ideologije in institucije, ki neposredno ali pa posredno spodjedajo produkcijski način. Logično, te tri so, da se bojo ali te prakse, institucije in ideologije spremenile, tako da ne bojo več spodjedale produkcijskega načina, ali da bojo odpravljene in da s tem ne bojo več spodjedale produkcijskega načina, ali pa da bojo ga spodjedale in da bojo toliko močne, da ga bojo spodjedle, torej da se bo produkcijski način spremenil. No, ampak to je, zakaj tako mislim? To mislim zaradi tega, ker je od obstoja točno določenega produkcijskega načina, na primer od obstoja kapitalističnega produkcijskega načina, jasno odvisen obstoj točno določenega vladajočega razreda, v tem primeru kapitalističnega razreda. Skratka, skupine družbenih agencov, ki vzdržuje svoj privilegiran družbeni položaj, tako da črpa presežno delo iz neposrednih producentov. In zdaj, tiste družbene prakse, tisti družbeni odnosi, tiste družbene institucije, ki bojo spodjedale posamezni produkcijski način, bodo po analogiji oziroma posledično spodjedale tudi eksistenco pripadnikov vladajočega razreda. In zato bo v interesu teh pripadnikov, da ali odpravijo te institucije, te ideologije, te prakse, ali pa da jih spremenijo v skladu z obstoječim produkcijskim načinom, tako da nehajo, da ga nehajo spodjedati. In jasno, to nikakor ne pomeni, da bodo zato te prakse, te institucije nujno marginalizirane, odpravljene ali pa spremenjene, ampak obstaja pa določena verjetnost, da se bo to zgodil, zaradi tega, ker je v interesu vladajočega razreda in vladajoči razred je gotovo eden močnejših družbenih agencov ali pa skupin družbenih agencov v vsakršni družbi, tako da gotovo obstaja vsaj določena velika verjetnost, da bojo to res naredili. Ker, če jih ne bojo odpravili teh institucij in praks, norm in tako naprej, bojo tvegali določene stroške, torej pripadniki vladajočega razreda, ker bojo tvegali, da zgubijo svoj privilegiran položaj, ki je odvisen od uspešnosti črpanja presežnega produkta. No, ampak toliko torej glede tistih družbenih praks, družbenih predstav, družbenih institucij, ideologij in odnosov, ki so v neposrednem ali pa posrednem konfliktu z tako imenovano logiko produkcijskega načina in zato posledično z interesi vladajočega razreda. Kot sem rekel, nobene nujnosti ni, da se bodo te prakse spremenile, ampak obstaja pa določena verjetnost. Zdaj, kaj lahko pa rečemo, in to je tisto bolj zanimivo vprašanje, kaj pa lahko rečemo kot marksisti, kot historični materialisti, glede tistih praks, glede tistih odnosov, tistih institucij v družbi, ki pa nimajo nobene povezave z, ali pa imajo dovolj mejhno povezavo z to logiko produkcijskega načina in posledično z interesi vladajočega razreda. Zdaj, verjetnost, da bojo te, rečemo jim, neutralne prakse, neutralne institucije, neutralni odnosi spremenjeni ali pa odpravljeni ali pa da bojo sami povzročili krizo v procesu črpanja produkcijskega načina, je analitično zanemarljiva. Nobenega razloga ni, da bi ti odnosi, te institucije, ki niso v nobenem nasprotju, v nobenem konfliktu z logiko produkcijskega načina, kakorkoli zval strani vladajočega razreda, odziv, da jih vladajoči razred spremeni. To je pač tako zato, ker te prakse, ti odnosi, te institucije po definiciji, če jim pravimo neutralne, ne ogrožajo eksistence vladajočega razreda, ne ogrožajo stabilnosti obstoječega družbenega razreda, obstoječega družbenega sistema. Tako da, če povzamem, po historičnem materializmu ni nič presenetljivega, ravno obratno, zelo logično je, če imamo, denimo, kapitalistično družbo, kot je Indija, ki smo jo zanič omenili, v kateri še vedno najdemo velik predkapitalističnih, v narekovajih predkapitalističnih, starih družbenih nazorov, idej, kulturnih institucij, političnih praks, ideoloških ritualov in podobno.
In kot sem rekel, to je iz enega zelo preprostega razloga. To je zato, ker te stare prakse, predkapitalistične prakse, odnosi in institucije, sploh niso nujno v konfliktu z logiko novega produkcijskega načina. In če so v odnosu z to logiko neutralne, ali pa če so celo z njo v odnosu z njo po naključju v pozitivnem odnosu, torej da spodbujajo to, da imamo neko predkapitalistično institucijo ali pa prakso, ki spodbuja, ki je čisto kompatibilna z kapitalistično logiko in jo celo spodbuja, torej z logiko tržne konkurence, pa ni nobenega razloga, da bi se te prakse in institucije morale spremeniti. To pomeni, da si brez problema predstavljamo kontra temu, kar sta Marx in Engels pisala v komunističnem manifestu, kapitalistične družbe, kjer še vedno obstajajo, mogoče celo vladajo, predkapitalistične ideje, predkapitalistične institucije, predkapitalistične prakse in tako naprej. Nobenega razloga ni, da bi se moral z nastopom kapitalizma ali pa kjergakoli drugega produkcijskega načina vse spremeniti, da bi se morala cela kultura spremeniti, cela politika. Marsikaj se bo spremenil, marsikaj del politike, ideologije, subjektivitete in podobno se bo spremenil. Jasno, tržna konkurenca, če vzamemo samo kapitalizem za primer, ima pervazivne učinke, pronica v marsikatero poro družbenega življenja. A bo morala pronicati v vsako poro družbenega življenja? Seveda, da ne. Ok, to je torej to, kar historični materializem pravi glede teh praks, institucij in odnosov v posameznih družbah, ki niso v nasprotju z logiko produkcijskega načina, z razporeditvijo lastninskih odnosov, ki trenutno vlada. In kot sem rekel, kar morate tukaj, kar je ključno, da tukaj odnesete, je, da sta se Marx in Engels absolutno motla, ali pa mogoče bi lahko bili bolj prizanesljivi, ne gre to, da sta se motla, ko sta pisala komunistični manifest, ki ni teoretsko delo, ampak je agit propovski pripomoček, hotla sta verjetno pretirati, hotla sta biti poetična in za voljo revolucionarnega duha pretiravala v svojem zanosu, ampak v vsakem primeru sta se motila, faktično ne drži, ko sta pisala tist znan odlomek, katerega del bom zdajle citiral. Namreč ne drži, da vsi trdni, zarjaveli odnosi s priveskom starih, častitljivih idej in nazorov razpadajo. Vsi novi zakoni o stare, še preden lahko okostene. Vse, kar je stanovsko in stalno izpohteva, vse sveto se uskrunja in ljudje so končno prisiljeni gledati streznimi očmi na svoj življenjski položaj in svoje medsebojne odnose. To preprosto ne drži. Zato mislim, da če se torej odrečemo temu zelo absolutnemu principu določenja, ki ga v tem odlomku nastavljata Marx in Engels in za katerega bi jaz rekel, da ga nastavljata samo zato, ker je pač komunistični manifest, politični tekst, ki je bil spisan za voljo agit propovskih namenov, ne za voljo resne teorije, nič od tega Marx ni potem v Kapitalu in Grundrisse ali pa v svojih drugih političnih tekstih, ki niso bili tako agit propovsko usmerjeni trdil, torej če se odrečemo temu zelo naivnemu nazoru določanja, da produkcijski način absolutno vse prakse, vse institucije v posamezni družbi določa, potem so tudi poststrukturalistični očitki ekonomskega redukcionizma dokaj impotentni. Namreč ne drži tisto, kar piše Jim Cohen, kar pišeta Laclau in Mouffe, Gerard Stidman Jones in ostali poststrukturalisti, torej, da marksisti nujno težijo k nekemu vulgarnemu modelu določanja, ki ga lahko ponazorimo z Marksovo metaforo baze in nadstavbe, da baza, razumljena kot produkcijski način, mora absolutno nujno določati popolnoma in na funkcionalističen način nadstavbo. Torej, da nadstavba je samo pasiven odsev baze in da torej, če je nadstavba samo pasiven odsev baze, vse, kar zares obstaja, je samo produkcijski način, ekonomija. Nič drugega ne obstaja zares. Namreč vse ostalo, kar je v nadstavbi, kultura, politika, ideologija itd., je samo pasivni odsev, pasivni epifenomen baze produkcijskega načina. Resni marksisti, tudi Marx sam, historični materializem, ki ga razvijamo tukaj, nikakor ne podlega temu naivnemu modelu določanja baze in nadstavbe. Ok, zdaj pa samo še za zadnjih 10 minut nekaj besed glede funkcionalizma, torej, a je marksizem funkcionalističen, najprej bom na hiter povedal za tiste, ki ste novi ali pa tiste, ki ste že pozabili, kaj so funkcionalistične razlage v sociologiji in zakaj so problematične.
Torej, bomo pogledali, a se marksizem, a marksizem lahko preživi, če se odreče funkcionalističnim razlagam, a bi se moral odreči funkcionalističnim razlagam, a mogoče lahko na kakšen način le obdržimo vsaj v nekaterih primerih funkcionalistične razlage. Pa zaključimo oziroma imamo razpravo. Zdaj, funkcionalistične razlage, kot sem omenil, tako na prvem srečanju, kot tudi na prejšnjem srečanju, delujejo približno tako, zelo splošno rečeno, da se pri razlagi nekega pojava, recimo pojava X, sklicujemo na pozitivne učinke, ki jih ima ta pojav za nek drug pojav, naprimer za pojav Y, pri čemer je ta pojav Y vsaj v družboslovnih razlagah, družboslovnem funkcionalizmu, je običajno to status quo, torej reprodukcija obstoječega družbenega reda. Nekaj torej obstaja zato, ker pozitivno deluje na reprodukcijo obstoječega razreda. To je v bistvu transplantacija razlag iz biologije, iz darvinistične evolucije, kjer nekaj obstaja zato, ker ima pozitivni vpliv na stopnjo verjetnosti preživetja organizma. In po analogiji skušajo sociologi reči, da so, na primer, družbene prakse nekaj podobnega organizmom, ki potem lahko, glede katerih potem lahko razvijemo takšno funkcionalistično, darvinistično razlago glede njihovega obstoja. In v marksizmu so takšne razlage zelo običajne. Omenili smo jih že neki, jaz bi tle samo tri spet ponovil, funkcionalistična razlaga za spolno neenakost, funkcionalistična razlaga za etnično diskriminacijo, pa za državo. Te tri so v marksizmu dost priljubljene. Običajno marksisti pravijo, da na primer spolna neenakost v kapitalizmu obstaja preprosto zato, ker pozitivno vpliva na obstoj in reprodukcijo kapitalizma. Zakaj? Marksisti običajno rečijo, lejte, obstoj spolne neenakosti cepi solidarnost med delavci, delavci bojo večkrat, zaradi tega, ker obstaja spolna neenakost, boril med seboj, moški z ženskami in podobno, in to cepljenje solidarnosti preprečuje verjetnost ali pa zmanjšuje verjetnost, da se bodo skupi delavci povezali in se uprli svojemu glavnemu sovražniku, torej svojim izkoriščevalcem, kapitalistom. Podobno je z etnično diskriminacijo. Marksisti pravijo, etnična diskriminacija obstaja preprosto zato, ker pozitivno vpliva na reprodukcijo obstoječega produkcijskega načina, na reprodukcijo kapitalizma. Spet, zakaj? Delnoma zaradi tega, ker cepi delavsko solidarnost, zaradi tega, ker se domači delavci potem kregajo in celo tepejo ali pa še kaj več, skratka, niso v solidarnosti z tujimi migrantskimi delavci in podobno. In zaradi tega spet se zmanjšuje verjetnost, da se bodo delavci med seboj onkraj delitev etnije in držav povezali in uprli svojemu skupnemu sovražniku. No in nekaj podobnega glede države, pravijo marksisti, ko so vprašani, ali je država v kapitalizmu kot institucija nekaj, kar je sistematično nagnjeno k interesom kapitalistov. Marksisti rečejo, absolutno, država v kapitalizmu je kapitalistična država, torej je njena politika bolj ali manj vedno odseva interese kapitalistov. Zakaj? Zato, ker preprosto tako more biti. Če država ne bi odsevala interesov kapitalistov, če ne bi delovala v skladu z interesi kapitalistov, bi kapitalizem propadil. Kapitalizem očitno ni propadil še, torej država more nujno delovati v skladu z interesi kapitalistov. No, ampak marsikateri sociolog, tudi kar nekaj marksistov, na primer Jon Elster je eden takšnih marksistov, so zelo kritični do funkcionalizma, do funkcionalističnih razlag v sociologiji. Deloma zaradi tega, ker sociologija ni biologija in ker v sociologiji ni, tako kot je drugače to v biologiji, ni identificiran noben splošen mehanizem s povratno zanko, ki bi zagotavljal, da bodo funkcionalistične razlage zares ustrezne. V biologiji je, v evolucijski biologiji je seveda takšna povratna zanka zelo empirično in teoretsko potrjena. Mislim, se sploh ne, ni treba vsakič znova je dokazati, ampak se vzame kot dana. Medtem, ko v sociologiji nikomor še ni uspel dokazati, da obstaja nek splošen mehanizem s povratno zanko, ki bi zagotavljal ustreznost funkcionalističnih razlag.
No, hkrati so pa funkcionalistične razlage, vsaj po Giddensu, problematične tudi zaradi tega, ker tako ali tako ni nobene danosti, nobene nujnosti, da se bo družbeni red res obnovil. Zakaj bi privilegirali red v družbi? Zakaj ne bi privilegirali nereda v družbi? V redu, Parsons, Durkheim, to so vsi očetje sociologije, ki so bili sociologi statike, ki so rekli, družba je običajno, se popolnoma obnavlja, dajmo zdaj vse, kar se ne sklada z obnavljanjem družbe, razumeti kot deviantnost, kot nekaj, kar odstopa od norme. Ampak Giddens pravi, nobene logike ni, da bi privilegirali ravno družbeni red. Nobenega razloga ni, da bi privilegirali, da se bo družba vedno sama od sebe, da je default nastavitev to, da se bo družba nujno reproducirala. Ravno družba se, torej, moramo dolgo razlago, prepričljivo razlago, moramo predstaviti, zakaj se običajno družba reproducira. Tega ne moramo kar privzeti kot danost. No, ampak, jaz mislim, da ne glede na to, in še en problem je s funkcionalističnimi razlagami, na tem smo zanč govorili, in to je seveda, da nek pojav, nek družbeni pojav, recimo pojav X, lahko obstaja in je tudi nastal čist neodvisno od dejstva, da je njegov, recimo, stranski učinek tudi pozitivni vpliv na nek drug pojav, na pojav Y. Torej, seveda, da je res, da spolna neenakost obstaja vsaj delo, mislim, da spolna neenakost gotovo ima pozitivni učinek, pa etnična diskriminacija tudi, pozitivni učinek na obnavljanje kapitalizma. Zaradi tega, ker res spolna neenakost in etnična diskriminacija cepita solidarnost med delavci. Ampak to ni tisto, zaradi česar spolna neenakost obstaja. Nobenega razloga ni, da bi rekli, da spolna neenakost obstaja v kapitalizmu zato, ker cepi delovsko solidarnost in zato, ker mora obnavljati obstoječ družbeni red. To je lahko pač stranski učinek spolne neenakosti, ki obstaja zaradi čist drugih razlogov in je tudi zgodovinsko nastala zaradi čist drugih nepovezanih razlogov. No, ampak kljub tem velikim problemom s funkcionalističnimi razlagami v sociologiji, jaz mislim, da lahko, vsaj v nekaterih primerih, uporabljamo funkcionalistične razlage, ampak da moramo pri tem biti pazljivi. Oziroma, da moramo na eni strani nehati govoriti o potrebah družbenih pojavov, na primer o potrebah kapitala. Družbeni pojavi nimajo potreb, ker niso biološki organizmi, samo biološki organizmi imajo potrebe. Tako da ne smemo govoriti, zavajajoče je, če govorimo o potrebah kapitala, o potrebah države, o potrebah družbenih praks in podobno. Lahko seveda, tudi jaz sem to večkrat naredil, lahko ta izraz potrebe uporabljamo kot heuristiko, torej kot nekaj, kar ne gre razumeti dobesedno, ampak moramo biti pa zelo pazljivi, ko govorimo. Običajno, ko kdo govori o potrebah kapitala, s tem sam maskera svoje nerazumevanje tega, kar hoče povedati ali pa hoče prek bližance zatrditi tisto, kar ima v mislih, namesto da bi povedal, kaj točno misli, ko govori o potrebah, na primer, kapitala. No, ampak poleg tega, da moramo biti pazljivi govora o potrebah družbenih praks in institucij, moramo pa hkrati, in to je povezano s tem, kar sem ravno kar rekel, moramo zelo natančno in to je res ključno. Zelo natančno moramo prepoznati, torej zelo natančno moramo identificirati in razložiti mehanizem s povratno zanko, ki zagotavlja, da pojav X obstaja zato, ker ima pozitivne vplive na pojav Y in samo zato, ali pa v prevladajočem smislu zato. Če dam en primer, ker verjetno je to se sliši dosti tehnično in abstraktno, naprimer vzamemo zelo na hiter in o tem, če bo čas, bomo več govorili na zadnjem srečanju, pa jaz bom čez 2 dni o tem govoril na predavanju v ciklusu predavanj, ki jih prireja IDŠ. Če vzamemo sam za primer državo in marksistični argument za domnevno dejstvo, da je država v kapitalizmu sistematično nagnjena, tudi ko z njo ne obvladujejo, ko z njo ne upravljajo kapitalisti, da je sistematično nagnjena k interesom kapitalistov. Torej, da vsaj ne deluje v nasprotju z interesi kapitalistov ali pa jih celo aktivno promovira. Kakšni argumente bi lahko znotraj historično-materialističnega okvira dal v podporo te teze?
ni dovolj kot ta, če nekoliko ju schematično predstavim, Nikos Poulantzas in Louis Althusser, dva znana strukturalistična marksista, ki sta se ukvarjala ravno s problemom države, trdila, sicer sta veliko knjig o tem pisala, sploh Poulantzas, ampak efektivno sta trdila, da, če ju zelo reduciram, sta trdila, da država v kapitalizmu mora biti kapitalistična, torej mora delovati v skladu za interesi kapitalistov, preprosto zato, ker mora. Preprosto zato, ker mora obnavljati vsaka praksa, vsaka ideologija, vsaka institucija v kapitalizmu mora obnavljati kapitalizem. S tem nismo ničesar razložili. To je popolnoma neprepričljivo. Ok, ampak, kar pa lahko naredimo, je pa, da s takšno trditvijo argument šele začnemo. Ne, da ga končamo, ampak da ga šele začnemo. In da nadaljujemo in rečemo neki tazgle. In zdaj bom zelo schematičen, ampak mislim, da bi moral zadoščati za ponazoritev. In s tem bom končal, s tem primerom bom končal. Namreč država v kapitalizmu je institucija, ki se lahko preživlja sama sebe, reproducira, ne kapitalizma, ampak sama sebe lahko reproducira kot takšno, kot je, zgolj, če ima, logično, to velja za vse institucije, dovolj denarja, če ima dovolj finančnih sredstev. Ampak odkot država dobi svoja finančna sredstva? Dobi jih prek davkov. Prek davkov, z katerimi seveda obdavči oziroma država obdavči ali kapitaliste ali pa delavce. Ponavadi dela oboje. Obdavči tako profite in rente, kot tudi plače in mezde. No, ampak problem je, da v kapitalizmu je edini vir dohodka, dohodka, ki potem postane kapitalistični profit, zemljiška renta, delavčeva mezda, delavčeva plača in na koncu seveda tudi kup finančnih sredstev, ki si jih prek davkov prisvaja država, vir vseh teh dohodkov je samo en. Vir vseh teh dohodkov je gospodarska rast. Ampak kdo pa v kapitalizmu žene gospodarsko rast? Kdo je odgovoren za gospodarsko rast? Kapitalisti. Če kapitalisti investirajo v produkcijo, če izvajajo to, čemur se reče produktivne investicije, potem bomo imeli gospodarsko rast. Če tega ne naredijo, ne bo gospodarske rasti, oziroma bo počasna. Ali pa celo v nekaterih primerih začasno padajoča. Skratka, kapitalisti so tisti, ki nadzorujejo ekonomsko dejavnost. Edino kapitalisti so tisti, ki imajo v rokah ekonomsko dejavnost v kapitalizmu. Kapitalisti so tisti, ki v rokah držijo vir vseh dohodkov, vseh ostalih družbenih akterjev, države, delavcev in podobno. Konec koncev tudi samih sebe. No, kar je pri tem argumentu ključno in s tem pridemo do tistega poudarka glede mehanizma s povratno zanko, je seveda to, da država bo, če bo hotela sama sebe reproducirati, izvajala politike, ki bodo naklonjene kapitalistom, torej, ki vsaj ne bojo v nasprotju z njihovimi interesi. Država si bo lahko prisvajala davke v tok veliki razsežnosti, kot si jih, samo če bojo kapitalisti dovolj močno investirali, da bo lahko obdavčila tako kapitaliste kot delavce, katerih prihodki v zadnji analizi prihajajo od investicij kapitalistov. To pomeni, da bo morala država zagotavljati ugodno investicijsko klimo, sploh v času ekonomske krize. Če ne bo tega naredila, kapitalisti ne bojo investirali ali pa bojo manj investirali in bojo lahko izsiljevali državo na eni strani, na drugi strani pa tuji investitorji ne bodo drl v našo državo, ne bojo investirali in država ne bo mogla teh kapitalistov obdavčati. Skratka, kar hočem povedati je, da je v interesu države kot države, ne v interesu države kot aparata za obnavljanje kapitalističnega sistema, ampak v interesu države, kot institucije, ki je ločena in država gotovo je ločena, ima relativno avtonomijo od ekonomije, v njenem lastnem interesu bo, da dela vsaj v skladu z, če ne že maksimizacijo z kapitalističnimi interesi. Država bo za svojo lastno reprodukcijo morala skrbeti za reprodukcijo kapitalistov oziroma za to, da bojo kapitalisti investirali. In na ta način bi deloval funkcionalističen argument. Na ta način bi lahko tisto začetno tezo, država v kapitalizmu je kapitalistična država, država v kapitalizmu mora nujno reproducirati, mora služiti interesom kapitalistov vsaj na posreden način, to smo naredili tako, da smo torej identificirali ta mehanizem z povratno zanko. Lahko si predstavljate, kaj je tukaj povratna zanka. Seveda to zagotavljanje ugodne investicijske klime. Namreč, če tega ni, gre vse navzdol, tako za državo kot za kapitaliste.
Ok, jaz bi zdaj tukaj končal, saj v bistvu vidim, da nimamo več veliko časa in bi spet, če le je, začel razpravo, ali glede tega, kar sem zdaj povedal, ali če se je še kdo spomnil kaj glede prejšnjega srečanja, ali pa bi rad samo nasplošno pripomnil, če mislite, da sem kaj pozabil, ali pa če sem bil glede česa neprepričljiv, imamo zdaj še 20 minut, več kot 20 minut, 25 minut lahko za razpravo, drugač pa potem naslednjič, govorimo o drugem temeljnem stebru historičnega materializma, to je o teoriji, materialistični teoriji zgodovine, kot teoriji zgodovine, ki je zelo drugačna od Weberovske teorije zgodovine, s tem, da bomo posebej pozornost posvečali dvema različicama materialistične teorije zgodovine znotraj historičnega materializma. Ena je ta, ki jo nastavlja Marx in Engels v nemški ideologiji, deloma tudi v komunističnem manifestu in v sveti družini. Druga in potem temu sledijo različni drugi marksisti, marksisti iz druge internacionale, predvsem Georg Plehanov, Karl Kautsky in še marsikdo, potem pa v 70-ih oziroma na koncu 70-ih en analitični filozof, tudi marksist pred drugim, Gerald Cohen, najbolj prepričljiv zagovor te klasične različice materialistične teorije zgodovine predstavi. To bomo predstavili, to bom potem kritiziral, zakaj je ta klasična kanonska različica historičnega materializma nevzdržna, teoretsko in empirično. Pa bom pa na koncu še zelo na hiter predstavu šipkejšo, rečemo temu, šipkejšo različico materialistične teorije zgodovine, ki jo bomo na naslednjem srečanju, torej tistem zadnjem decembra, ponazorili še na empiričen način. Tako da bomo pogledali, kaj se je zgodil ob tranziciji, oziroma v tranziciji iz antične sužne lastniške družbe v času razpada Rima v feudalno družbo in pa potem iz feudalne v kapitalistično družbo, kako točno z marksizmom razložiti ta dva zgodovinska, te dve zgodovinski tranziciji. Ok, tako da zdaj pa, če se vam da, drugač gremo komod spet domov, če se vam da, lahko še razpravo začnemo, drugač se pa vidimo naslednjič. Ja, prosim. Ko si pa še za te ostanke predkapitalističnih odnosov, recimo v Indiji omenil, ostanke predanih odnosov, to sicer ni mogoče zanikati, da lahko kapitalizem kamo sobiva. S tem imamo recimo tudi suženjsko delovno silo, koliko proizvaja kolita. Drži? Za pametne telefone. Ampak na dolgi rok pa vsem prevladuje tendenca, da se ti zastareli odnosi modernizirajo. Če ne kaj druga, pa zaradi tega zakona padanje profitne mere, ker na sezadnici moramo zavedati, da ti odnosi, ko so predkapitalistični, so večinoma ravno tako razredni, kar meni, da imaš ravno tako nek vladujoči razred, ki si prisvaja del tega presežnega produkta in bo že iz vidika te padajoče profitne mere za kapital imperativ, da si prisvoji celotno produkcijo. Ja, to je dosti zanimiv argument in bi se absolutno strinil, kolikor imaš v mislih, tako kot sem prej poudaril, tiste ostaline feudalnega družbenega reda, ki so v nasprotju z ali pa vsaj, ki ne spodbujajo kapitalističnega procesa akumulacije. Namreč marsikateri feudalni ostalina iz feudalnega ali pa celo suženskega produkcijskega načina, ne samo, da je lahko nevtralna v odnosu do procesa akumulacije kapitala, ampak lahko celo spodbuja, sam si omenil, sužensko delo in še marsikaj takega je. En primer je tudi, na primer, če delavci delajo hitrej, to je banalen, mislim, absurden argument, ampak da si predstavljate, če delavci v produkcijskem procesu delajo hitrej, recimo, da so bolj učinkoviti, bolj produktivni, zato ker, kaj pa jaz vem, izvajajo hkrati med šihtom še neke predkapitalistične religiozne rituale. Ne glede na to, da so to predkapitalistični religiozni rituali, bo absolutno v interesu kapitalističnega razreda, da obdrži te predkapitalistične religiozne rituale. Ne samo, da se jih ne znebi, ampak celo v njegovem interesu bo, da jih obdrži, ker mogoče še celo bolj delujejo na proces akumulacije kapitala kot nekatere kapitalistične religije. Ne bi se tako spomnil kakšne kapitalistične religije, ampak sam tok, da načeloma razumete, kaj mislim. Skratka, mislim sam, da se moramo paziti tistih argumentov, ki pravijo, da to so ti naivni argumenti, vsaj v naivnem modelu, naivni predstavitvi modela baze nadstavbe, da kapitalistični produkcijski način zahteva sovpadajoče, korespondenčne oblike zavesti, ideologije, religije in podobno.
praktično vsa religija, ki jo imamo danes v kapitalističnem, globalnem kapitalističnem svetu, je predkapitalistična. In nobenega razloga ni, da bi mislili, da se bo ta religija, krščanstvo, islam in podobe, vse religije, ki nimajo nobene zveze s kapitalizmom, da se bojo spremenile. Zdaj, bi pa se lahko strinil, da če bi, na primer, kar naenkrat islam bil v absolutnem nasprotju z procesom akumulacije kapitala, da bi potem imel tenzijo, da bi potem imel nek antagonizem med na eni strani to ostalino in ideološko ostalino iz prejšnjega produkcijskega načina, hkrati bi pa na drugi strani imel neko družbeno produkcijsko prakso, proces akumulacije kapitala, ki bi čigar agenciji bi v njihovem interesu bi bilo, da bi se borili proti, na primer, islamu. Zdaj, vem, zakaj sem glih ta primer, da nisem islamofob. Skratka, mislim, da moramo biti sam glede tega pazljivi, no? Da ni nobenega avtomatičnega, nujnega mehanizma, ki bi zagotavljal, da se bo res vsi stari odnosi razkrajali in razblinjali, kot pišeta Marx in Engels v komunističnem manifestu. Mislim, kak je na dolgi rok, vse nije ta tendenca, samo na kratki rok, oziroma to, kar vidimo, to pa je porosopne. Ampak, a misliš, da je res na dolgi rok tendenca, svet, rekel bi, da za marsikatero prakso, ideologijo, institucijo je, ampak, a misliš, da je res za vsako, torej tudi za tisto, ki, na primer, je neutralna v odnosu do procesa akumulacije kapitala, ali pa ki ga celo spodbuja. Zakaj bi bilo na dolgi rok, zakaj bi se na dolgi rok ta institucija ali pa praksa morala spremeniti ali pa biti odpravljena, če, kot pravim, je celo v, celo pripomore procesu akumulacije kapitala. To je moja arbitrarna definicija, takih verjetno ni veliko, ampak a bi se strinil za take, da lahko ostanejo. Vse sem rekel, da ukoliko se bo država pač prišla neposredno pod produkcijo kapitala, potem ja. Služenjsko delovno silo te nima neposredno v lasti kapitalist sam, ampak recimo vaški kolevari. Ja, to, ja. S katerimi v bistvu v znanim odnosu kapitalistična produkcija. Ok, s tem bi se strinil, ampak to je da zanimiv primer. Lej, en bolj jasen je, pa tudi velik bolj banalen, naprimer, če rečemo za voljo argumenta, da obstaja neka ideologija, nek niz idej, kot je recimo astrologija, zelo slab niz idej, da, na primer, astrologija nima nujno, vsaj rečemo v tem mojem svetu, astrologija nima nujno nobene povezave z kapitalizmom, niti pozitivne, niti negativne. V bistvu ima pozitivno, zato ker se jo izrablja ravno za kovanje dobičkov, ampak rečemo, da nima pozitivne, rečemo, da ima neutralno, da niti ne morajo kapitalisti izrabljati zato, da bi akumulirali kaj več profitov, niti jim ne preti. Skratka, mislim, da si lahko predstavljamo različne družbe, v katerih astrologija obstaja in kjer obstaja side by side, ob strani kapitalizma, merno tisočletja. Ker nikoli ne pride v kontakt z njim, ali antagonističen, ali pozitiven, mislim, da vsem si lahko predstavljamo, da bi obstajala. Namreč to sledi iz tiste moje teze, da sicer si lahko predstavljamo, verjetno vsaj na ravni logike, kapitalistično družbo, kjer bi kapitalisti absolutno vsemu dominirali, kjer bi vsemu vladali, kjer bi kapitalistična logika vse prežemala, ampak moj argument je bil samo, da to ni nujno. Ni nujno, kapitalizem lahko obstaja tudi, če ne prežema celotnega življenja. Kapitalizem, da kapitalizem obstaja, je dovolj, če nadvlada organizacijo družbene produkcije. Kapitalizem bo obstajal tam, kjer je družbena produkcija tako organizirana, da so neposredni producenti na eni strani in pa lastniki produkcijskih pogojev in sredstev na drugi strani odvisni od trga in tržne konkurence. Kjer obstaja tržna konkurenca, kjer so neposredni producenti razlaščeni in kjer na drugi strani ima manjšina agencov v lasti vso produkcijo, to je kapitalizem. Zdaj, kaj ti neposredni producenti delajo doma v svoji posli, kaj delajo v cerkvi in podobno, ni relevantno, dokler, in tukaj se strinjam s tabo, dokler v cerkvah veliko ne začnejo novačiti militantnih delavcev in podobno. Takrat bi pa verjetno začel to v te dve praksi prehajati v konflikt. Mislim, za religijo sem se spomnil za rimokatoliško cerkvo, ker to je unikaten primer, ker kolikor vem, Roza Luxemburg rekla, da je vlada cerkva v bistvu del vladajočega razreža v feudalizmu, da ja? Se recimo obnašalo ponovno enako kot aristokrati in je zato recimo v teh industrijskih revolucijah oziroma buržoaznih delovala na začetku reakcionarno, posle pa modernizirala, v bistvu bo začela delovati kapitalistično, ker pole tudi naprej omenja v istem delu, mislim, da je cirka in socializm, da je imela tudi zelo veliko kreditov. Mislim, da je zelo veliko kreditov, da je ali. Ja, ja, jaz bi se s tem strinil in še marsikaj tazga. Naprimer, kot sem prej rekel,
gotovo lahko militantni rasizem, še ena takšna ideologija, ideja, ki bi jaz rekel, da je produkt kapitalizma. Naprimer, spolna neenakost, etnična diskriminacija, etnično nasilje, to gotovo ni produkt kapitalizma, tudi religija ni produkt kapitalizma, ampak rekel bi pa, da militantni rasizem pa je produkt kapitalizma, vsaj ta, ki se nanaša na, ki je bil povezan z suženstvom v Ameriki. Namreč prej je suženstvo bilo legitimirano na ideološki ravni, na zelo, naprimer v Rimu, na zelo drugačen način kot v Ameriki v 16. pa 17. stoletju. Tako da strinil bi se, da kot pravim, marsikatera ideja, marsikatera praksa jo ali kapitalizem ustvar, ali jo posvoji iz prejšnjega sistema in jo spremeni in jo podvrže sebi uprit, ampak hočem samo reči, da gotovo pa obstaja vsaj nekaj takšnih idej, nekaj takšnih praks, ki ravno zato, ker niso v konfliktnem interesu z, oziroma v konfliktnem odnosu z kapitalizmom, pa lahko obstajajo ob strani z kapitalizmom, ne da bi bile v antagonističnem ali pa kakšnemkoli drugem odnosu. Namreč sam si rekel, da se je morala, naprimer, krščanska cerkev deloma spremeniti, zato ker je bila v konfliktu z interesi in delovanjem kapitalistov, naprimer v času industrijske revolucije. Če ne bi bila, lahko da bi jo tudi spremenili, ampak ni pa nobenega nujnega razloga, da bi jo spremenili. Ja, mislim, dokler ni, tako si sam večkrat rekel, konfliktnem odnosu z objekom kapitalu, tako. Oziroma teh ekonomskih odnosov. Dokler je neutralna, ja. Še kaj? Ok, pa zaključimo za danes, pa se vidimo naslednjič.